U tem videu bomo Jerryju poslali Herobrine mod, brez da bi on dejansko vedel, kaj smo mu poslali, dame in gospodje. To bo epic prank stoletja, kaj Jerry je kar zlahka prestrašen, ba je. Tako da bomo to danes tudi malo testirali. Nekateri se verjetno spomnite, da sem jaz lani oktobra igral Herobrine mod za Noč čarovnic. Tisto je bilo kar epsko in mod je imel celo eno posodobitev, odkar sem ga nazadnje jaz igral. Bomo videli, kako se bo Jerry znajdel tukaj, ker on ne ve dosti o Herobrinu. Zato bo verjetno še več časa trajalo, da sploh ugotovi, v kaj smo ga spravili. zloben smeh. Pohodite tisti like gumb, dajmo biti do 2000 lajkov in dajmo skočiti v video. In pa hvala Wafelčku, Cafonejcu, Tomiju Česniku in Tadeju Kozlu, ki so zdaj člani kanala. Hvala lepa. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli v en poseben video, kjer bomo z Jerryjem si pogledali en mod, ki sem mu ga že poslal. Jerry tega moda še nikoli ni igral in v bistvu sploh ne ve za stvari, ko so v njem. Ja, ajde, Jerry, reči živjo. Sero vsi, Jerry tle. Ja, tako da bi že zdaj lepo uvod isti svet. No, kar pogumno. Ni nič za se bat. Villager sound intensifies. Okej, vse tele dreve so spucane. To meni zdaj razbija. Tako to je zdaj običen survival. Ja, to je običen survival. Nič čudnega še ni. Ne vem, mogo biti kakšen glitch z listi, glede World Generation ali neki. Zgleda, da res, ja. Sem mislil, da mi boš dal zaigrat tisto, ko en blok razmajnaš, pa se ali postavi bedrock, ali pa dobiš tisto nek random blok ven. ne, ni noben troll, nič ni. Čeprav ti predlagam, da greš ven z tega bioma za zdaj. Zakaj bo to? Ne vem, just a feeling I get. Rabim les, dude. Tu je bolj lepo vreme. Ja, vreme je lepše tle, ja. Ampak ostani blizu tega bioma. Blizu. Kaj pa v tem bioma? Ja. Za kasneje, ker to je tako glavna stvar, ne. Okej. Ja, gremo, kak se že naredi? Čak, jaz sem zdaj tak Minecraftno, jaz to ne vem, early game, kak se naredijo palce. Bum. Porabo bom kramp, porabo bom sekiro. Lopato. In danes na National Geographic Wild gledamo divjega žrtomerja, ki poskuša igrati Minecraft v early gameu. Wow, Jerry. Si pozval, da to gre na moj kanal, bom mogel vse cenzurirati, kje je zdaj? Mi delaš težave že tako hitro, Jitka. ja, spet. Boš že vedel, kdor se zadnji smeje, se najslabše smeje, Jerry. Okej, gremo malo kopat. Ja, gremo kopat. Au. Jaz nisem navajen early game Minecraft, jaz sem tak noob early game. Ja, tako ono, zakaj ne dobiš elite razmendingom že takoj, ko začneš svet pač? Kar nekje, ne? Kar nekje. Dve shulker boxa, lighter. Ma itak. Na tem svetu nekaj smrdi, kot da bi se mi komp začel kurit. Po moje se ti je žge roglič v mikrovalovki, ko si pozabil. Uganti, kaj sem dan zjutraj jedu, čet. Masten roglič, pa res. Wow! Z marmelado ali čokolado? Bil je z marmelado. Hotel sem čokoladnega, sam sem narobnega vzel. Veš kaj, roglič je roglič. Tako. Tiste ribe so malo sumljive tam v reki, se ti ne zdi. Ko je za ribom? No, če samo malo cumljive so, ne vem. Kaj s tem ribam? Jaz hrano rabim. Če kje imam sword? Nijam sword, ajmo za pickaxe. Kaj so to neke iluminati tele squidi? Ne, Jerry, to je samo legend. Mislim, da rataš malo paranoičen. Če se vrtijo, ko neki iluminati tule. Ne, lahko farbo naredim, zdaj lahko naredim banner. Od kdaj se iluminati vrtijo? Po ne vem, nima veze. Kada jesi umrl? Jaz rabim še hrane, dve rib ne bo ta dosti. Tule imamo ribe. Zamiš ribo, čop. Odrežeš glavo, čop, imaš hrano. Čop, odrežeš hrano, imaš hrano. Odrežeš glavo, imaš hrano, da je svoj ramente sej. Zakaj tam rdeče voda, kdo je umrl? Ne vem. Ratela je rdeča, ker si vsem rezu glave in je tekla kri, ne? Naj se umaknejo, ker bo tekla kri. Kje gremo narediti jedno pečico, da si žerc peče ribe. Evo, imamo zdaj furnace, let's go. Imamo sem mislil, boš rekel, da si Jerry speče roglič. Ne, rogliče še njemo, bomo začeli z tetimi, kva so, riba. Ribe so dobre, čet, jejte ribe. In sedaj lahko vidite, kako divji žrtomer nabira kamen. Prešel je namreč v kameno dobo. Nisem še v kameni dobi. Jaz rabim kamen, da si naredim kamene stvari, kam z lesa. Nisem koliščar. Koliščar. Okej. Ti samo v Minecraftu je dobesedno nemogoče izumiti kolo. To je res. Ojoj, to je neko brezno. To tu net nem šel.
In zdaj lahko vidimo divjega Žrtomirja, kako seče drevesa. Čopa čopa. Pri tem dela čudne zvoke, naprimer čopa čopa. O, kmalu bo noč. Aha. Zavidel, o, ovca, kje sem jel? Ovca, ovca X-Gamer, let's go. Oh, crap. Kaj pa, če se sem zakoplem pod zemljo za tedih 15 minut, koliko bo noč? Ne se zakopati pod zemljo. In jo pre-AFK-jam. Ne, tukaj smo... Oh, lej, Hero Brian, hello, man. Bolj ustrašeno reakcijo sem pričakoval. Evo, sedaj imaš razlog za se ga bat. Moc so posodobili. Olej, tam je še en. A čekaj, v oči ga ne smem gledat. Ja ne vem, nasploh bi se ga jaz izogibil, če bi bil na tvojem mestu. Sem izdaj samo majhna možnost, da te one shota. Si samo imel tako nesrečo. No, kak me gleda. Kaga hekaš? Fly hacki niso dovoljeni, banan boš. Na tej točki lahko vidimo, kako se divji Žrtomir obrača v svojem strahu pred Herobrinom. Ne. Ampak ta Herobrin je tak skemer, ne? Endermani, če ga gledaš, pogledaš v oči in ga skozi gledaš v oči, brez da bi pogledal back. On stoji primer. Ja. Ta se začel tipijat. Hacker! Come on. Olej, zombi Herobrin. No, to je sam zombi, you know. The annoying type. Au! Oh, prepeljal otroke. Leto trih, ma. Ja ne mor laufat! Skem! Evo, pa smo spet, zuna je dan. Nič mi ne, in zato mi ne moreš nič, ker jaz sam totem na smrtnosti. Pika! Smite, pet! Tule bo na krača ratala, dalem. Del bi še več stvari. Zakaj? Ko mi to pomaga? Kar tako, pač, bodo boš malo zaloge. Hvala. To je tako, to je random, kdaj se pojavi, samo ne bi mogel biti boljši timing kot takrat. O, dobro, ne, Jerry. Noč. Mater je dolgo, traja totle Minecraft dan stvari. Zakaj, mislim, ponavadi se vsi bunimo, jo, Minecraft noči so predolge, ampak tu ne treba dejansko dan predolg, ko čakaš na noč. A zdaj spet spimo v tem Birch Forestu. Ja, samo vas spi nekje. Den, kolega, me sploh ne zanima z tega sveta, ne več igral. Hvala lepa, adio. Samo za ključki. Okej. Okej, dobro, veš kaj, v redu. Okej, okay, carsko, stisnite like, naročite se, Jerry v kanal bo v opisu. In dejte povedati, kakšen se vam je zdel ta prankič z Žrtomirjem. Ojoj. Ja, lepo se poslovi, Jerry. Ajde. Okej, okay, lepo se imejte, solato pojejte. Okej. Okay. Ja, noč, se vidimo, ne? Adios.